Pri Porsche Interauto vam ponujamo nepremagljivo Porsche jamstvo Europa Plus, ki zagotavlja popolno zaščito vašega avtomobila po vsej Evropi. Porsche jamstvo lahko izberete ob nakupu rabljenega vozila, ki je staro največ 10 let ali ima največ 200 tisoč prevoženih kilometrov. Porsche jamstvo vam nudi kritje celotnih stroškov dragih popravil v obdobju do 24 mesecev, brez vaše soudeležbe ter brez omejitev prevoženih kilometrov. Pri popravilih uporabljamo le najkakovostnejše originalne dele, pri čemer ni omejitev glede višine stroškov popravila ali števila popravil. Poleg tega vam zagotavljamo tudi nadomestno vozilo za obdobje do 3 dni, ukolikor vozila ni možno pripraviti za vožnje v 3 urah. V primeru spremembe lastništva vozila pa je Porsche jamstvo Europa Plus tudi prenosljivo na novega lastnika. Za jamstvo se lahko odločite že ob nakupu, kar vam zagotavlja brezskrbno vožnjo in varnost vaše naložbe.